doare este. Groază, sunt groază! Care să te ești inimi piște ca și șpărcăduși? Sub sacul de tine îmi scrie de tine cu mare taie ca la mor. Că fii cu stupețirea. Îmi stai pe moșie. Hai de mori să fii ca și mai mare și prilosul. Cu ce vreau spun prin alții, dar e ca zroca. Și nu mai gândesc inima cu prioază lui. Să luăm cu alții? Ai mai lepsi o drugă. Să ori ai de cum te scoci și nebrie. Să mi-i zilor în bun prioatelite. O să uită pe tare bine zică să trai de mare. Stai, bubiaz!
Ești pe plus. E nouă, bine, să nu fii frumoasă. Pus, pasupă tipașe. Ei, pe beca, ca ti numai și bine, druge maicke. Vedno imaš enako, a ti fata me kile kupuje na tržnici. Ej, Rebeka, kako ti je všeč maminica? Lepa je. No, ti že nikoli ne boš mogla več kaj tako. Ko imaš tako krive noge? Pusti jo. Vidiš, da je kmetica. Niti make-up ne bi pomagal, da bi zgledala normalno. Tukaj pa je res pena. Vse se sploh nisem mogla stuširati. Ključna dela, niti kapljice vode ne priteče. Ej, Rebeka, pojdi pogledat, da boš lahko povedala, da starim, to je živiče. Ja, takoj bo. Pa do konca tri boš videla, da ne dela. Nasedle, zdaj pa bo. Aj, joj! Duš pa dela, no fino, ampak zdaj sem tri preoblečena. Kaj pa ti, a ne gre z nami na avtobus? Pa ja, ne taka. Ne smo kot prove, Rebeka, ne misliš, da te bomo čakali? Ne, vi tudi pojdite naprej. Vse je še čas. Oh, samo da bi ga še kar drug na postaji. Najbolje kakšni odrasel. Če bom sama z njimi, me bodo spet trpičile do vrednosti. Sovražim jih, sovražim! Čisto, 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 č
Nansi opet to reči, tukaj samo vi izgledate kot čarovnice. In to stara, smešna, razcapana čarovnica. Ja, in se tudi sem čarovnica. In mene zaradi kot vas nisem moja tako rekla. Ona si domišlja, da čarovnica Jurk, ta pa je res prava kurka. To za staro, razcapano in smešano. Pa ste že plača, pa za koliko tudi. Ampak prvo nekaj drugega. Kako se vam to pozabilo na pobilo čudilka ena? Mularijo je treba najprej tišiti in umiriti. Gledajte to maho, tako je velika, da bi lahko stala mala v njem. Zdika na se živali, mogoče zdaj iše pasti je prana. Aha, pa te imam. Ali Roni Bruno Luksiče, vaš pesjak je zdaj, postavite se bez pozor in čuvajte ti smrtne zvote. Oh.
da bi vas vrnila domov? V tem svetu niče niti do bližnje deseže. Oprostite, samo očeta sem hotela poklicati. Ga bo skrbelo, če me ne bo. Moram se mu javiti. Ja, seveda. Očeta imaš tukaj. Ne kvasi bedarit. Mojega dragocenega časa pač ne bo zapravila s takšnimi dokumenti. Vaši očetje so vsi vasi čari bali. In tudi ni skrbi, kje se klatite. Vam bom že dala telefoniranje. A ja, še prej pa nekaj drugega, da ne pozabim. Si mislila, da tebi ne bo treba odpreti ust? Zakaj? Jaz vendar niti ena nasmetovna besedice nisem rekla. No, priznam, da ti dodarje še nisi nobena nesramna izpustila. Tudi to čisto nič ne pomeni. Morda je nisi imela priložnosti, kako so bile tvoje prijateljice tako glasne. Če se družite, zagotovo spadate v isti koš. Konec ne bate. Ampak one sploh niso moje prijatelje. O, dobro. Kuzma borovnica. Kaj? Kako? Pri tebi ne prime? Ste videli smrtje? Lahko bi se po njej zdelovali. Ona je očitno edina izmed vas, ki je že prišla malo pamet in se poboljšala. No, sedaj imam vse kanče kupanja, da bomo z vami, malo prijednicami, morda čez nekaj let tudi uspeli. Zdaj pa dovolj govoričenje. Ima še katera od vas morda telefon? Dobra čelonija, stokrat boljša od najnovejše tehnologije. Jurka gor, Jurka doli. Pretini beze na okoli, nihče ne kliče, ne zvoni, signal zaseda čiruli. Jo ne, boj res ne dela več. Z nas pa doben več ne bo mogel rešiti. Moj tudi ne, in kot za nalaši, in kot za nalaši, in kot za nalaši, in avtobusa tudi še ni. O, možda boste pošicumivali ve obožice. Zamazi tudite. Zaradi mene lahko potoke vijete, pa mene boste omrčale. Sem rekla, da vas ospravila domov in to bom tudi storila. Kje imate seda za jahanje strel? Seda za jahanje strel? Kaj pa je to? To je to, neobrnice. Kako ne da bodo predmet? Ne, res, medička tako. Na čisto zares nismo čarovnice. Bla, bla, bla. Svoje za vse privlečene izgovore, rajte kamite za koga bolj najinega. Ne boste me pretetali. Svoje sedla ste sigurno tam skrile. Zdaj pa jih hočete priklicati. Je pa vsem jasno zakaj. No, pač nič. Če ste mislili, da zastarelih transportnih načinov več ne obvlada, da se krepko zmotila. Kot vidim, je tam zadaj čez često gost. Ko ste pa na Brezovih metla domov naredile in da v teh vaših modernih oblekicah, metla si boste seveda sami naredile. No, kar lepo za menoj. Korak, gremo. Grozno, če tega ne bi videl, ne slišal, ne bi nikoli veril. Vse skupaj je čisto zdrojeno. Prava čarovnica. Tukaj, pa taki krvoročne medicine, prav, totalna razlika, pa taki krvoročne medicine, vse sploh ne vem, kaj naj. Moj telefon je fuč in če grem po pomoč, jih ne bomo nikoli več našli. Za omret, ampak nekaj ja moram storiti, nekaj moram, nič, za njim ne bočo. Mogoče se pa le prikaže, kakšna svetna sredovnost, da jih rešim. O, samo ne moj pravih, da se ne obazim. Čudovito, ravno pravšnje mesto. Mladi brez koliko ti srce je poželi. Kaj pe, 50 let je bila to naredila. Odlično. Joj, kakšna tema. Ni kaj. Materijala je več kot dovolj. In to kvalitetnega. Samo še orodje vam je treba zagotoviti.
naše zmanikirane ročice bodo lahko urno poprijele za delo. Daj, Roli! Roli, zgrabi! Joj, ne, pridem, kuža, pridem! Miha! Miha, naš Miha! Tišina, da mi ti ne piste. Tako ti tu, dečko, si se morda izgubil? Ne, nisem zašel. Ime mi je Miha. Od postaje sem odsledil. Tam sem bil skrit, da je živo mene. Vse sem slišal in pridel. Veste, te punce, ki ste jih ugrabili, so moje prijateljice. In moram vam povedati, da ste v veliki zablodi. Jaz jih vendar poznam. Skoraj pol leta. Oni še ne morajo biti čarovnice, ki jih iščete. Nikakor ne. O, dragi fantič. A so tudi tebi svetom zamazale oči. Ah, ugošče. Verjeni, naplahtale so te. To lahko vidim z vso svojo čarovniško gotovostjo. Sama sem izkušala že skoraj vse njihove trike. In se razlušala vse mogočega čvekanja. Uf, se znajo pretvarjati in sladko spakovati in ga poslušala na farfulijo in nosijo, kot prave ahne. Žal zanje popolnoma drži, kakor od panti veka pravijo. Zunaj uj, znotraj fuj. Res nimaš kaj očitati, da si nasedel. A ja, pa še to. Iz čaribarske poboljševalnice ste popihala tako pred 6 meseci. Razumeš zdaj? Ne, ne, ne! Ne, to ni res! Miha, ne verjami ji! No, res si slišal, kako živa Lara Nina in ga ful grd govorijo. Ampak, kaj pa Andrejka? Misliš tisto, ki ga tebi učinka češtinka ni imela nobenega učinka? Ja, to je Andrejka. Ona je vedno prijatna in vsakemu zmeraj rade volje pomaga. Res? Kaj ne poveš? Tako vzorna in prima je postala. Oh, vsaj ena svetla zvezda. Morda imaš rehabilitacijski program, ki ne vendar le doloval. No seveda, da bo nekaj časa še budno opazovali. Ampak če drži, kar praviš, in je popolnoma okrevala, bom zanje vsekako predlagala skrajšanje hišnega pripora. No, res mi ne gre v glavo, da bi bila reka čarovnica. Ne, ne, vseeno mislim, da je to pomota. Okej, okej, ti bom pa praktično dokazala samo trenutke. Sivi okri, dolgi lilec, tega kliče moj štrupinec, izperi dobro, ah ne fine, vse obetno naj izgine. Kaj? Slon? Pravi slon na tem gostu? Tako, zdaj pa hvala, lahko pregledam, ki ti kliče, ko se sedi. No, za Andrejka pa še zmeraj dam roko.
Sami lahko mislite, da je čisto isto kot prej. Pa vse naravno, in enako luštno. Veste kaj, jaz bom Andrejko lepo pospremil domov. Vi pa ostali, če menite, da so vaše. Kar mi nas pakirate in odpelite. Meni je za ne popolnoma vseeno. Boljše valjici imamo še prosto za takšne packe in packone. Le pažite, da se ne srečamo.